Predstavljamo vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2020 z 72 tisoč prevoženimi kilometri. Zaščita podvozja zadaj je nepoškodovana. Zadaj levo, prema, vzmeti trebležilnik v zelo dobrem stanju. Prav tako na desni, prema, vzmeti trebležilnik, se odlično hranjena. Rezervoar za gorivo je nepoškodovan. Zaščita podvozja na levi ter na desni strani je nepoškodovana. Spredje je levo, roka, manšeta, končnik za razmetenje v zelo dobrem stanju. Prav tako na desni, roka, manšeta, končnik za razmetenje, se odlično hranjena. Ponjava pod motorjem je nepoškodovana. Odbijač spredje. Ima na sredini manjše praske. Ostalo je v zelo dobrem stanju. Platišče spredje levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020. S 4,4 mm profila. Prag vozila na levi je nepoškodovan. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020. S 4,2 mm profila. Odbijač zadaj je nepoškodovan. V odličnem stanju. Vozilo ima nameščeno tudi vlečno napravo. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020. 4,4 mm profila. Prag vozila na desni je nepoškodovan. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2020. 4,6 mm profila.